Hvaležno pozdravljeni. Danes bomo govorili o terapiji svetlobo in sicer rdečo svetlobo, o terapiji, ki jo najdete zapisano tudi kot fotobiomodulacija ali fotobiostimulacija. Kaj ta terapija nudi tistim, ki živijo bolj preventivno in tistim, ki že imajo težave, pri kakšnih težavah si lahko torej pomagajo z rdečo svetlobno terapijo. Hvaležno pozdravljam Kajo Travnik, lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo, Jasmina. Torej, začniva s preventivo, optimalno za človeka bi bilo življenje preventivno, a vendarle realnost je drugačna in do te realnosti še prideva. Preventivno kot tako, fotobiomodulacija, kako jo sploh lahko razumemo? Ja, jaz bi rekla, da je to naložba v prihodnost. Zdaj, če pogledava mogoče biohacking, ker so obe biohackerke, je v bistvu biohacking se ukvarja ravno s tem, ne, da v bistvu mi vsak dan naredimo neke majhne stvari, ki nam pomagajo pri tem, da smo boljši v vsakdanjem življenju, predvsem pa, da delamo tudi za potem, ko bomo starejši, se pravi, da bomo glih tako mobilni, da bomo imeli velike energije in tako dalje. Tudi v bistvu med biohackeri je pač tale rdeča svetloba zelo popularna in mislim, da skoraj ni nobenega biohackerja, ki tega ne bi imel doma, če pa nima doma, pa potem hodi mogoče ven na terapije. Tako da dejansko uporablja se za proti staranju, za proizvodnjo kolagena. Za bolečine, recimo, ne vem, v sklepih, v mišicah, recimo po vadbi je super ali pa tudi pred vadbo, da že stimulira, a ne, se pravi, mišično tkivo. Naprimer pa pri menstrualnih težavah, da si jo posvetimo tukaj vzadi na hrbet in v bistvu lajša bolečine. Za boljšo rast las, nohtov, na splošno za procelulitu, za boljšo cirkulacijo telesa. Se v bistvu sploh ne vem, na kaj rdeča svetloba ne vpliva, če smo čisto iskreni, pa tudi seveda na boljši spanec. Zakaj, kaj je tako temeljnega pri rdeči svetlobni terapiji ali fotobiomodulaciji, da vpliva na tako širok spekter ljudi in da jo uporabljajo tako na lepotnih klinikah in hkrati fizioterapevti in hkrati profesionalni športniki in na drugi strani nepokretni ljudje? Zaradi tega, ker gre dejansko v telo in gre res noter v mišična tkiva, v kosti, v lase, pač dobesedno naš prežarči, ali kako bi jaz temu pravilno rekla. Ne? Se pravi, deluje na celico. Prav na celico deluje. Ne? To se pravi, da v bistvu res deluje celostno in tako pač v bistvu deluje prav na vse naše notranje organe in dobesedno pač na živčevje in na vse, kar pač prodre dobesedno v naše telo, zato je tako pozitivna. Rdeča svetlobna terapija pa ni infrardeča savna ali pa infrardeča terapija? Ja, je razlika, a ne? Recimo, ko gremo mi v infrardečo savno, veliko bolj čutimo recimo tisto pač v bistvu toploto pa vročino, a ne? Ampak ima pa manjši spekter delovanja. Se pravi, ta kljub temu, da nas mečken se greje, recimo, a ne? Jaz ko se nastavim pred lučko, vedno čutim mejhan te, kako bi rekla, toplote, a ne? Ampak ne to, kar pri rdeči savni, ampak je pa zanimivo, a ne? Da kljub temu ta prodre globje v naše celice, infrardeča savna pa ne. Kateri zvezdniki pa uporabljajo rdečo svetlobno terapijo ali pa fotobiomodulacijo, da so mogoče bolj v športu poznani, ker vemo, da biohackeri praktično jemljajo to kot dnevno umivanje zob, a ne? Katera znana imena? Ja, Lindsay Vonn, na primer, znana smučarka, pa Michael Phelps. Tako da, če že ni od dva izpostavimo, mislim, da kar vemo, kje smo. Stephen Curry tudi, NBA košarkar in zares ogromno ljudi. Mi je pa zadnjič prijateljica rekla, je rekla, a veš, vsi, ki hodijo v fitness, to poznajo, verjetno ravno zaradi regeneracije mišice, ne? Zaradi regeneracije mišic definitivno, ja. Tako da se mi zdi, da je tudi med, tako kot si rekla, med športniki ful priljubljena in se mi zdi, no, da tudi v bistvu v čisto vsakdanjem življenju, da se tudi vedno bolj in bolj uporablja in da ljudem to začel postati kar znano, kar sem jaz zelo vesela, no, tako da. Torej, danes govorimo o rdeči svetlobni terapiji ali fotobiomodulaciji. Več o tem si lahko pogledate tudi na klepetobkavi.si. Pred kratkim smo s panelom, večjim panelom, naredili tudi dobrodelno akcijo v Koroškem domu za starejše Črneče, ki so bili tega darila izjemno, izjemno veseli in ga bodo vsekakor uporabljali za blaženje bolečin,
za boljšo kostno gostoto pred operacijami, po operacijami, tudi za boljšo kognitivno moč, ker zelo dobro vpliva tudi na kognitivne sposobnosti, na možgane pri različnih kalcinacijah, pri revmatičnih obolenjih in tako naprej. Ampak vse to so že kar konkretni problemi in neke diagnoze, s katerimi se spopadamo, je pa preventiva tista, na katero bi morali usmeriti svoje delovanje. Ja, definitivno, tako kot sem rekla, mogoče je tudi tukaj še zapovedati tudi to, da ne moramo zdaj pričakovati, kako bi rekla, iz danes na jutri čudežnih rezultatov. Tako kot sva rekla, to je tek na dolge proge. A ne? In tako, kot pravijo, recimo, ne vem, da je ne vem, recimo pri naši starosti, to, ker smo mi približno stare, sej ni važen, koliko sva, ampak v glavnem, da je, pač v bistvu gradimo za čez 10 let naprej, ne, da ko bova stare, ne vem, 45, 50, da bova pač imele ravno tako lepo kožo, se prav pač v bistvu, da bova prožne in tako naprej, tako da zato mene, jaz velika tudi dobim vprašanje, aha, kaj to bom zdaj jaz uporabljal, pa bom čez en teden pač, bo vse v redu, a ne, še enkrat, to je na dolgi rok, a ne, tega se moramo zavedati. Definitivno, recimo, se pozna, recimo, če se režeš, a ne, pa držiš tole pred lučko, da se ti bo pač prej zacelal, boš videl. Tako, kot si reka, pri nekih teh kroničnih boleznih se pač stvari ful poznajo, ampak če pa mi dve govoriva, recimo, ne vem, o lepoti, a ne, se pravi v bistvu vpliv na gube, bomo pa rabili nekaj časa, da se bo pač to začel poznati. Prav tako tudi pri nespečnosti, odlično deluje pri nespečnosti pa deluje po moje v ene 3 do 4 mesecih, bi jaz rekla, da začne delovati. Ljudje morajo pa tukaj sami mečkan sprobati, kdaj jim paše. Recimo, jaz jo uporabljam zjutraj, se pravi v dopoldanskem času, nekaterim pa zelo ustreza tudi, da jo uporabljajo direktno pred spanjem. Ampak to morate sami sprobati, v bistvu, kako vam pač odgovarja, a ne? Ampak dejansko proizvodnja melatonina se začne že zjutraj, to vemo, tako da je pač tudi ful dober, recimo glih iz tega vidika, sploh pozim, ker ni toliko močne svetlobe zjutraj. Zunaj, a ne, je zelo fajn tole zjutraj uporabiti, a ne, pa jaz tudi recimo, jaz ne uporabljam tistih očal, jaz tudi zelo velikrat namenoma vanjo pogledam, a ne, zaradi tega, da pač v bistvu še sprožam delovanje mojih oči, a ne, in da pač moje zenice zaznajo to svetlobo, a ne, tako ni dobro zdaj. In dejansko je zelo blagodejno deluje za oči, tudi za tiste, ki imajo težave z mrenami in podobne zadeve. Točno, točno to, no, to je tudi ena stvar, ki sem tudi jaz pač v bistvu prebrala, da ne bi dejansko ful dobro vplivala tudi na zdravje oči, no. Tako da jaz tudi to pač preventivno delam, ne? Tako kot sem rekla, ne gledam skozi, ampak parkrat pogledam noter v rdečo svetlobo, lahko se pa tudi tako naredi, ne? Da se ne pogleda direktno, ampak da gledate recimo navzdol, da imate samo ta si od lučke v bistvu, ne? V ta zgornji del vek. Ponavadi ljudje, ki že imajo svoj panel za fotobiomodulacijo, poročajo o tem, da je to njihov čas in da takrat počnejo še kaj drugega zraven. Kaj ponavadi še ti počneš zraven? Ja, zdaj sem začela z 10-minutno uporabo na dan, zdaj sem pa prešla na 30-minutno uporabo na dan, tako da jaz ponavadi prvih 10 minut si vzamem, kot da bi ti rekla za meditacijo, da se mečkan, a veš, nakalibriram ali kako bi temu rekla, ne, da pač v bistvu se sprostim, predihám, nadiham, da uravnam svoje misli. Potem izvajam suho krtačenje, se mi zdi za suho krtačenje prav odlična in grem potem pač po tuš, a ne, se pravi tole lepo vse pač stimuliram in grem po tuš. Tako da jaz ponavad to dvoje ali pa potem še tretja stvar, ki jo tudi počnem je pa naprimer, da si nanesem, se pravi, kremo na telo. Vem pa, da recimo nekateri tudi telovadijo pred njo, da jo uporabljajo recimo po vadbi, pred vadbo, tako kot sva rekla, ampak jaz ponovadi te 3 stvari, se pravi meditacijo, suho krtačenje telesa pa nanos kreme. Krasno, čudovito. Jaz moram reči, da branje. Okay, zanimivo, vidiš. Ja, definitivno. Zelo rada berem pred in tudi sem si že naštimala, da tudi z računalnikom kaj delam, ampak pač gola. Ja, da ti sveti v hrbet, recimo. To sem pa tudi jaz parkrat naredila, da sem imela se prav usmerjeno v hrbtenico, pa sem potem delala na računalniku, ja, ta je to dobra. Pa še malo učinke potem te negativne od računalnika
se zbalansirajo. Absolutno. Hvala lepa, Kaja Travnik, slovenska biohackerka je bila danes v naši družbi. Govorili smo o rdeči svetlobni terapiji ali fotobiomodulaciji. Panele si lahko pogledate, probate tudi v Šentjurju pri Celju. Če jih želite v živo spoznati, za več informacij pokličite 02 6200 230. Definitivno gre za novost, kljub temu, da je fotobiomodulacija kot taka že starodavna tehnologija, ki pa je v zadnjih desetletjih vse bolj prisotna tudi v zdravstvenih in lepotnih krogih, torej v zdravstveni in lepotni industriji. Preverite si še kakšen e-priročnik, kakšno dodatno informacijo in izkušnjo ostalih na klepetobkavi.si.